nadzor zemlju nam upravlje naš čovjek, mi gospodar. Kolo, ljubezen iz otroških dni, ustrajal je in uspel kot ekstremist, ki mu na cesti ni bilo para. 16 let je bil zvest ultramaratonskemu kolesarstvu, več kot 100 zmag, 5 najbolj bleščečih, tam, kjer je bilo najtežje, na dirkah čez Ameriko. Jaz sem tak tip športnika, da bolj so stvari zakomplicirane, težke, bom rekel, po domač za jo, ne. Bolj je meni v drog ali pa v nohno, kakor se vzame. Najvažnejša je bila gorenjska trma, nadčloveški napori, neprespanost, tisoče in tisoče kilometrov, le garanje in trpljenje. To mu priznavajo tudi tisti, s katerimi se je na športni poti razšel. Vsi tisti strokovni poznavalci, ki vemo, zakaj je šlo v njegovih zgodbah, v njegovih aktivnostih, enostavno smo hodili okrog njega z odkritim pokrivalom, ker je zaslužil vse čestitke. On je konec konca dokazal, kaj se lahko v tem športu dostiga. O prihodih domov z Rama in v objemu sina Nala, odločitve, da se v Ameriko ne bo več vrnil, pa se je 8 let zapored. Mnogi športniki so ga v načinu življenja želeli posnemati. Nič posebno, no. Pač glavo dol pa na kolo pa grem. Jure tovo mašino ni mogel skopirati noben. Mi govorimo o njegovi volji, o njegovem srcu. Jure je svojo pot na zemlji končal tam, kjer jo je začel. V domačih krajih, v Plavškem rovtu nad Jesenicami, na makadamski gozdni cesti, na kolesu.